Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen in Laibach. Mein Name ist Karin Höllbling, ich arbeite im Internationalisierungscenter Steiermark, kurz ICS, und habe heute die Freude, Sie hier zu unserer ersten Veranstaltung im Rahmen unseres Projekts Expedire begrüßen zu dürfen. Spoštovane dame in gospodje, lepo pozdravljeni v Ljubljani. Moje ime je Karin Höllbling, sem predstavnica ICS, Centra za mednarodno translacijo na Štajerskem in me veseli, da vsako danes pozdravim na prvem sestanku projekta Expedire. An dieser Stelle möchte ich Danke sagen für die großartige Unterstützung bei der Organisation dieser Veranstaltung. Dankeschön dem AC Laibach, der Frau Magister Purceller und der Frau Heindler. Und danke an alle Projektpartner, die uns geholfen haben bei der Organisation und alle Kolleginnen, die mitgewirkt haben. Na tem mestu bi se želeli lepo zahvaliti našim kolegom, našim sodelavkam, gospe Purceller in pa gospe Das ICS unterstützt Unternehmen bei all ihren Aktivitäten im Ausland und wir wissen sehr genau, dass Exportieren keine einfache Angelegenheit ist. ICS podpira podjetja pri njihovi dejavnosti v tujini in vemo, da izvoz ni zelo enostavna dejavnost. Normalerweise sagen wir unseren Firmen, Aktivitäten im Ausland machen nur dann Sinn, wenn sie bereits ein gesundes Unternehmen und stabile Geschäftsentwicklung auf dem Heimmarkt haben. Običajno svetujemo podjetjem pri njihovem nastopu, da je smisel izvoza predvsem takrat, kadar je poslovanje podjetja zdravo in kadar so dejansko pripravljeni za izvozno dejavnost. Wenn sich ein Unternehmen nun entscheidet, tatsächlich in den Export zu gehen, gibt es viele zusätzliche Aspekte, die es beachten muss. Von anderen gesetzlichen Vorgaben über Fragen der Finanzierung, das Abwägen zusätzlicher Risiken, Transportfragen, Marketingfragen und vieles mehr. Ko se podjetje odloči, dejansko, da bo pričelo z izvozno dejavnostjo, je treba upoštevati še številne tudi dodatne dejavnike, kot so zakonodaja, financiranje, izvoz, transport in tako dalje. Was auch sehr wichtig ist, ja in vielen Fällen entscheidend für den Geschäftsabschluss, ist es zur richtigen Zeit die richtigen Leute kennenzulernen. Seveda pa pomembno poleg vsega tudi v pravem trenutku poznati prave kontakte, prave ljudi. Und all das sind Themen, bei denen Unternehmen zu uns kommen und unsere Unterstützung benötigen. In to vse so teme, glede katerih se podjetja oglasijo pri nas in kjer potrebujejo podporo. Warum also dieses Projekt? Die gerade beschriebenen Herausforderungen haben Exporteure in den meisten Ländern. Und üblicherweise kann man sagen, dass es einfacher ist, auf einem Nachbarmarkt einen ersten Eintritt zu machen, als in anderen Ländern. Und gerade Neo-Exporteure bitten uns sehr häufig um Unterstützung in den Nachbarmärkten. Torej, zakaj se ta podjetja oglašajo pri nas, je predvsem zato, ker potrebujejo podporo pri svoji izvozni dejavnosti. In dejstvo je, da je najlažje pričeti z izvozom ali pa izvazati v sosednjo državo in predvsem je to značilno za nova podjetja, ki se oglašajo pri nas. Trotz recht großer regionaler Unterschiede weisen Slowenien und Österreich eine sehr ähnliche Firmenstruktur auf. Unsere Wirtschaft beruht hauptsächlich auf Klein- und Mittelbetrieben. Kljub razlikam, velikim razlikam med posameznimi regijami pa dejansko ostajajo tudi enake situacije, enaka struktura podjetij, v katerih delujejo podjetja v obeh regijah. Ein weiteres Argument für uns war, dass wir über sehr verlässliche Partner in Slowenien verfügen und daher war es für uns nur klar, dass wir einen Projektantrag schreiben möchten für das Programmgebiet Slowenien-Österreich. En dodatni argument pri tem vse skupaj je bilo, da imamo zanesljive partnerje v Sloveniji, s katerimi smo se lotili priprave skupne projektne vloge v programu Interreg. Mit dem Ziel, in diesem Bereich, in diesem Raum
unsere Aktivitäten noch in größerer Tiefe anbieten zu können, unsere Services verstärkt anbieten zu können. Cilj vsega skupaj je bil, da dejansko poglobimo naše storitve za podjetje. Hier sehen Sie einige Fakten zum Projekt. Das Projekt ist angesetzt für 36 Monate, also 3 Jahre, hat mit 1. April begonnen und verfügt über 2 slowenische und 3 österreichische Projektpartner. Tukaj vidite nekaj podatkov o samem projektu, torej poleg programa tudi trajanje 36 mesecev oziroma 3 leta. 3 leta projekt se je pričel 1. aprila 2017, v njem pa sodelujeta 2 slovenska in 3 avstrijski partnerji. Hier noch ein kurzer Blick auf die Partner, also das ICS, die Wirtschaftskammer Kärnten, Sie werden mir verzeihen, wenn ich das nicht ganz richtig ausspreche, Gospodarska zbornica Slowenije, Mariborska razvojna agencija und Ordner Rheinraumtechnik, eine Firma, also die ersten 4 sind institutionelle Partner und der letzte ist eine Firma, die wir als Korrektiv in das Projekt eingebaut haben. Na tem slajdu vidite podatke o projektnih partnerjih, ki sodelujejo. Vodilni partner je ICS iz Štajerske, partner številka 2 je Wirtschaftskammer Kärnten, torej gospodarska zbornica iz Koroške. Potem pa so slovenski partnerji, Gospodarska zbornica Slovenije, Mariborska razvojna agencija in kot 5. partner podjetje Ordner Raumtechnik GmbH. Prvi 4 so tipične inštitucije podporne, 5. pa je dejansko podjetje z praktičnimi političnimi izkušnjami. Hier ein Blick auf die Programmregion. Für uns ist das insbesondere deswegen relevant, weil wir nur Firmen, die aus diesem Programmgebiet kommen, betreuen können. Das heißt, es sind 8 von 12 slowenischen NUTS-3-Regionen im Programmgebiet und 9 der österreichischen NUTS-3-Regionen. Aus diesen Regionen können eben die Firmen kommen und in diesen Regionen können wir unterstützende Maßnahmen anbieten. Tukaj vidimo dejansko zemljevid karto programskega območja. Zakaj je to pomembno? Namreč v program bomo vključili samo podjetja iz ciljnega območja, to pa je 8 od 12 slovenskih NUTS-2 regij in pa 9 regij z NUTS-3 regij, statusom NUTS regij iz Avstrije. Was sind nun die konkreten Ziele des Projekts? Einerseits möchten wir die Zahl der exportierenden Unternehmen auf beiden Seiten erhöhen und wir möchten auch grenzüberschreitende Internationalisierungsprojekte forcieren. Es soll gleich zu Projektbeginn, also innerhalb der ersten 10 Monate, ein Unternehmenspool gebildet werden, der 300 Unternehmen umfasst, die wir im Rahmen des Projektes servicieren möchten. Torej, kakšni so projektni cilji? Definitivno sta to ključna 2, torej povečanje števila izvoznih podjetij in pa povečanje števila čezmejnih projektov na področju internacionalizacije. In sicer želimo v prvi fazi vključiti 300 podjetij v Expedire podjetniški pool. Aus diesem Unternehmenspool möchten wir 10 wirkliche Unternehmenspartnerschaften gewinnen und 50 neue Exporteure, das heißt wirklich Unternehmen, die zum ersten Mal in ein fremdes Land exportieren. V okviru aktivnosti želimo inicirati 10 podjetniških partnerstv in pa konkretno doseči 50 novih izvoznikov, torej podjetij, ki pričenjajo z izvozno dejavnostjo. Was können wir nun konkret den Firmen anbieten? Einerseits die Unterstützung bei der Suche nach Kooperationspartnern, sowohl in Slowenien als auch Österreich, weiters gezielte Networking-Veranstaltungen mit österreichischen und slowenischen Unternehmen, dann ein großes Weiterbildungsprogramm zum Thema Export, das sich Export Academy nennen wird, und Coaching und Betreuung zum Thema Export. Torej, vprašanje, kakšne so konkretne podporne storitve za podjetja? Definitivno bo to podpora pri iskanju poslovnih partnerjev v Avstriji in Sloveniji. Točka 2 bo priprava in izvedba dogodkov mreženja med slovenskimi in avstrijskimi podjetji.
Kot naslednja je organizacija izvozno orientiranih seminarjev, tako imenovana eksportna izvozna akademija in pa coaching in support za posamezna vključena podjetja. Heute Nachmittag findet zum Beispiel schon das erste Networking-Event mit Firmen statt, das sehr gut besucht sein wird. Und wir erwarten uns schon hier zahlreiche hilfreiche Anregungen für das Projekt. Torej, danes popoldne konkretno imamo že organiziran prvi dogodek z podjetji, kjer smo že prejeli posamezne prijave, ki bo kar nekaj teh odleženi in se tudi dejansko nadejamo prvih rezultatov in pa povratnih informacij s tega. Ich glaube, Fragen machen wir zum Schluss eine Runde und ich würde jetzt die Frau Magister Purcella bitten, den Herrn Milevoj bitten, dass er uns das aus Sicht der slowenischen Firmen darstellt, bitte. Vprašanje odgovori bi morda dali na koncu naše prezentacije, bi pa zaprosil se gospoda Milevoj, da ste zbornice Slovenije, da poda tudi svojo besedo. Hvala lepa še enkrat, spoštovani projektni sopartnerji, spoštovani predstavniki medijev, gospe in gospodje. Lepo vas pozdravljam v imenu Gospodarske zbornice Slovenije, največje prostovoljne poslovne asociacije v državi z tradicijo več kot 165 let. Mnogo točk, ki jih je gospa pred mano povedala, se z njimi lahko poistovetimo tudi pri nas. Sicer je naš fokus delovanja zbornice širši in zajema marsikatero točko lobiranja, makropogleda, makrosuporta našim članom. Del teh aktivnosti v internacionalizaciji pa je zelo konkreten in zelo mikro, ali pa tailor-made bi rekli Angleži, usmerjen v konkretno dodano vrednost slovenskim podjetjem. In ko sem gospo poslušal marsikaj v tem outputu tega, kar je povedala, delamo tudi mi na podoben način. V vašo informacijo cirka 120 dogodkov letno, katerih fokus je mreženje, povezave, neke vrste business speed dating. Znotraj tega naredimo cirka 50 poti v tujino. Spomladi in jeseni to pomeni, da smo z našo ekipo cirka 10 dni do 2 tedna na mesec nekje v tujini ali na sejmu, ali spremljamo politike naše na poteh v tujini, ali imamo čisto operativne zgodbe. Vendar naš izziv še vedno ostaja enak, kako čim širšem krogu SME-ov, MSP-ov, malih in srednjih podjetij, zagotoviti svoj prostor pri novih izvozih. Kot veste, je realnost taka, da 100 slovenskih podjetij naredi 50% slovenskega izvoza. In ena izmed strateških aktivnosti naše države, ne samo naše zbornice, je, da se ta krog izvoznikov razprši čim širše. Na tem pogledu vidim tudi dodano vrednost tega projekta, ki se sklada s temi strategijami, razpršiti, razširiti krog podjetij, ki imajo tudi v svojem portfoliju tako imenovani izvoz oziroma izvozni proces. Zdaj, kot veste, v teoriji in v praksi se izvoz začne od znotraj navzven. Bolj realno je, da bo nek nov izvoznik začel, se pravi podjetje, ki ima svoj sedež v Sloveniji, da bo začel svoj prvi izvoz sosednjo državo, sosednjim trgom. To je spet nekaj, kar se sklada s tem projektom. In nepomembno je tudi dejstvo, ki ga tudi večkrat skozi svoje delo opažamo. Namreč, da nam mala in srednja podjetja rečejo, dajte nam samo dober kontakt, ostalo bomo že mi naredili. 9,9 podjetij od teh 10 tega izvoza ne bo nikoli naredilo. Ker izvoz ni samo dober kontakt, mogoče je kot zlata vrata, skozi katera pa ne moreš iti, če nimaš vseh potrebnih orodij. Ta projekt Expidere
ta orodja predvideva. S temi orodji udeležence v tem projektu vodi do končnega cilja, ki je izvoz oziroma še naprej povrat denarja nazaj v denarnico ali pa na tekoči račun tega podjetja. Mi se veselimo sodelovanja pri tem procesu, poudarek je na P, proces, in verjamemo, da bomo skupaj z našimi partnerji ustvarili ta cilj iz tega projekta 50 novih izvoznikov in da bomo po 3 letih lahko tudi spet na takšen ali drugačen način skupaj z vami to ugotovili. Zahvaljujem se našim partnerjem za sodelovanje in se veselim zgodb, ki bodo z tega nastale. Hvala. Herr Müller, vielen Dank. Wir freuen uns auf eine Zusammenarbeit. Hvala, veselimo se seveda našega sodelovanja in področja. Ich möchte nun die österreichische Wirtschaftsdelegierte, Stellvertreterin, Frau Magister Purcella, bitten, dass sie uns ein paar Worte sagt zu den derzeitigen Wirtschaftsbeziehungen zwischen Slowenien und Österreich. Zdaj bi prosila še gospo Purcella, predstavnico gospodarskega oddelka pri zbornici, da še podala nekaj stavkov oziroma informacij o stanju gospodarskega sodelovanja med Slovenijo in Avstrijo. Herzlich willkommen auch von meiner Seite. Vielen Dank, dass wir auch hier dabei sein dürfen. Ich bin von Advantage Austria Ljubljana, das ist das Außenwirtschaftscenter in Slowenien. Wir sind eine Internationalisierungsagentur der Wirtschaftskammer Österreich und in 110 Ländern der Welt präsent und eines davon ist sozusagen in Ljubljana. Lep pozdrav tudi z moje strani. Veseli sem lahko na tem skupnem dogodku. Predstavljam iz Advantage Avstrija. Naše poslanstvo oziroma naša prisotnost se nahaja kar v 110 državah v svetu in Slovenija je ena izmed teh držav. Das heißt, unsere Aufgaben sind vor allem österreichische Unternehmen zu unterstützen, in den Export zu gehen, das heißt Partnerschaften zwischen Österreich und Slowenien zu festigen. Torej, naša ključna naloga je podpora avstrijskim podjetjem, ki dejansko želijo izvažati na trg Slovenije in njim se podporo storiti. Das Büro gibt es seit 25 Jahren und innerhalb der 25 Jahren hat es von 3, beispielsweise damals 1991, 3 österreichische Unternehmen, die mittlerweile zu 700 Unternehmen gewachsen sind. Also 700 Firmen gibt es in Slowenien. Naš biro obstaja že 25 let in od začetnih prvih 3 podjetij je število uspešnih partnerstv naraslo na 700. Auch das Handelsvolumen ist sehr groß, für das beide Länder sehr klein sind. Also Slowenien mit 2 Millionen Einwohner ist das Handelsvolumen 4,5 Milliarden Euro. Tudi obseg medsebojnega poslovanja je glede na majhno Slovenijo dokaj velik, govorimo o 4,5 milijonih evrov prometa. Miliarda, pardon. Das Exportvolumen Sloweniens nach Österreich beträgt 1,8 Milliarden. Das ist ein Plus von 3,1% im letzten Jahr. Enak znesek za Slovenijo, torej izvoz v Avstrijo, znaša 1,3 milijarde evrov, kar pomeni porast za 1,3%. 1,8 milijarde. 1,8 milijarde, pardon, kar pomeni porast za 1,3% napram lanskega leta. Die größten Warengruppen, die von Slowenien nach Österreich exportiert werden, sind Maschinenerzeugnisse und Fahrzeuge, vor allem Straßenfahrzeuge, bearbeitete Ware, das sind hauptsächlich Metallwaren, und an dritter Stelle sind sanitäre und Gebäudeanlagen, das sind sonstige Fertigwaren. Tri ključne skupine, ki jih tukaj imamo, so izdelki področja strojne industrije, sem dopolnil, če se kaj zmotil, potem so dejansko predelava kovinskih izdelkov in pa sanitarni izdelki, ki se povzeli tudi z Und Österreich exportiert nach Slowenien Waren im Wert von 2,7 Milliarden Euro. Torej 2,7 milijarde evrov je znesek
izvoza tega blaga v Slovenijo. Das heißt, Slowenien ist Weltmeister, kein anderes Land der Welt importiert so viele Waren aus Österreich. Slovenija je nekaj vrste svetovni prvak, nobena druga država ne izvaža povprečno toliko. Das heißt, pro Kopf importiert Slowenien Waren im Wert von 1.300 € im Jahr. Torej, govorimo o zneskih na prebivalstvo, torej 1.300 € na posamezno prebivalstvo. Und was exportiert jetzt Österreich nach Slowenien? Das sind vor allem bearbeitete Ware, Maschinen und Fahrzeuge, ist ähnlich, also entgegengesetzt, und Minerale, Brennstoffe. Torej, kaj pa izvaža Avstrija v Slovenijo? Gre predvsem za izdelke strojne industrije in pa predelane mineralne izdelke iz mobilja. Wie auch schon erwähnt wurde, haben Österreich und Slowenien die gleiche Struktur. Das heißt, kleine und Mittelbetriebe sind der Fokus. Struktura podjetij, malih in srednjih podjetij je podobna v obeh državah. Und genau das sind auch unserer Meinung nach die Vorteile, warum genau diese zwei Länder gemeinsam sehr gut kooperieren können. In to je verjetno tudi razlog, zakaj smatramo, da lahko obe državi, podjetja z obeh držav med seboj dobro sodelujejo. Sie sind beide kleine Länder, sie können schnell, flexibel agieren und sind somit auch sehr geschickt. Torej, govorimo o dveh dokaj majhnih državah, ki sta bili dokaj spretni, fleksibilni in se lahko tako tudi dobro prilagajajo na situacijo. Beide bieten hochwertige Waren und Dienstleistungen an, haben hochqualifizierte Fachkräfte, die Mitarbeiter sind sehr motiviert und hochqualifiziert. Torej, obe lahko ponudita dokaj visoko kvalitetne izdelke in storitve, obe razpolagata z dobro usposobljeno in motivirano delovno silo. Auch die geografische Lage ist ein Vorteil der Kooperation. Der Hafen Koper ist der wichtigste Hafen für die österreichische Wirtschaft. Auch das ist ein weiterer Vorteil, den eine Kooperation mit sich bringt. Tudi geografska lega je vsekakor velika prednost za medsebojno sodelovanje, tako lahko menimo Luko Koper, ki je pomembna tudi za dejavnost, gospodarsko dejavnost Avstrije. Für slowenische Unternehmen ist Österreich oft ein Testmarkt, auch für den deutschen Markt. Das heißt, für viele slowenische Unternehmen ist der erste Schritt nach Westeuropa sozusagen Österreich und wird oft auch dann als Sprungbrett für den deutschen Markt und weiter nach Norden benutzt. Für die andere Seite ist für Österreicher Slowenien auch ein Hub für die Region. Das heißt, viele Österreicher entscheiden sich nach Slowenien zu gehen, um dann den restlichen ex-jugoslawischen Raum zu beliefern oder Geschäfte zu erweitern. Značilno za tole medsebojno poslovanje vsekako tudi to, da je avstrijsko tržišče neke vrste testno tržišče za Nemčijo. To pomeni številna podjetja, ki bi želela kasneje nastopiti na nemškem tržišču ali pa na trgih Zahodne Evrope, se najprej pojavijo na avstrijskem trgu. In podobna situacija je tudi z avstrijskimi podjetji. Avstrijska podjetja zelo pogosto prihajajo na trg Slovenije in kasneje širijo svojo dejavnost na države bivše Jugoslavije. Und ich glaube, genau deswegen ist so ein Projekt ein sehr wichtiges Projekt, denn es zeigt, dass beide Partner sehr vertrauenswürdig sind. Sie sind gute Partner und deswegen ist dieses Projekt ein guter Start, auch in Zukunft noch verstärkt zu exportieren und zu kooperieren. Tudi zato smatramo, da je ta projekt zelo pomemben. Govorimo o zaupanja vrednih partnerjih, ki sodelujejo v tem projektu in zaradi tega se tudi nadejamo dobremu pričetku medsebojnih aktivnosti. Dankeschön. Hvala lepa.